Maturantu danes, pa uspešnemu jedrskemu fiziku. Gospodu... Jugen. Kako? Jugen. Kako? Jugen. Seveda. Gospodu Eugenu Floričku. Izvolite. Spoštovana profesorca Lynch, spoštovane maturantke, maturanti, spoštovane gostje in vsi ostali, ko mi takole pogled ponese po teh znanih obrazih, me spomin ponese v tiste davne stare čase, ko se je pisalo leto 1958, to smo maturirali, ne, takrat, ne, ja, pred tem pa skupaj se igral, garal in trepetal, ne, pred testi, pa navijal za naše športno moštvo, daj, povrati, daj, povrati. No, med vami pa danes umanjka prenekateri znani obraz. Najbrž so se ustrašili, da bo profesor Calinč nas počastila s kakšnim z njenim znamenitim testom iz angleškega jezika. Kaj? Nič nisem pripravila. Ne, to je hec, Lynch, hec. Glede na to, da nekateri manjkajo, sem prepričan, da nam sporočajo, da pa so vendarle z nami.